Tretje vprašanje. Imam problem govorne jezikovne motnje clanja, ki pa je največkrat posledica nepravilnega dihanja. Zanima me, ali je metoda primerna tudi za ljudi, AEQ metoda primerna tudi za ljudi, ki jecljajo, in ali je ta metoda namenjena tudi učenju pravilnega dihanja, zaradi katerega imam problem pri govoru. Sestavni del AEQ pristopa je AEQ dihanje, predvsem zato, ker je ker senzorno-motorna amnezija in senzorno-motorna odtujenost, ki jo imamo v telesu med zavestjo in med telesom, vedno vpliva tudi na mišice, na spremembo mišičnega tonusa mišic, ki kontrolirajo dihanje in ga seveda tudi omogočajo. V takem primeru vedno vidim, da oseba, ki ima kronične težave, kakršnekoli vrste, ima tudi seveda kronično nepravilno dihanje, zaradi tega, ker zakrčenost mišic, glavne 3 mišice, ki se najbolj zakrčijo zaradi kroničnih težav in nemoči urediti tisto ali pa vplivati primerno, dolgoročno in učinkovito na tisto, kar vas moti, ovira, ogroža in omejuje, so ledveni del hrbta, trebušna mišica in trebušna prepona. In to so pa tudi hkrati 3 glavne mišice, ki so udeležene v samem dihanju, zato je vedno povezano, da če je nekdo kronično nemočen, ima tudi kronično nepravilno dihanje. In zato je tudi učenje pravilnega dihanja sestavni del učenja AEQ učitelja. S to razliko, da pri AEQ dihanju damo največ poudarka tudi ne samo na to, da se dviguje kvaliteta vašega ali pa pravilnost vašega dihanja, ampak da zraven ste sposobni dvigovati tudi čustveno zrelost, zaradi tega, ker pravilno dihanje za sabo potegne, da imate, da bolj čutite, kaj se dogaja. Učenje AEQ dihanja in odprava senzorno-motorne amnezije in senzorno-motorne odtujitve, ki je potrebna za dolgoročno izboljšanje dihanja, za sabo potegne tudi to, da vedno bolj čutite, kaj se dogaja v vas, in potem bolj, ko pravilno dihate, več imate potencialne energije, manj so zakrčene dihalne mišice, kar spet poveča prenos kinetične energije in hkrati sprosti mišično napetost. Sproščanje mišične napetosti pa ne omogoča, da ohranite potlačene stvari v svojem telesu, in potem seveda bolj, ko pravilno dihate, več potlačenega pride na površino, in če zraven ne dvigujete razumevanje teh stvari in dvigujete čustveno zrelost, se vam potem pravilno dihanje začne upirati, ker v bistvu namesto, da bi vam bilo boljše, vam je slabše. In potem večino ljudi tudi neha se ukvarjati z učenjem dihanja oziroma v določeni točki neha napredovati, in ta izguba napredka seveda za sabo potegne nezadovoljstvo in prenehanje učenja. Pravi, ko dihanju je pa dvig čustvene zrelosti sestavni del učenja, in potem oseba bolj močno, ko čuti svoje telo, bolj lahko tudi čuti, za kaj se gre, in predvsem izboljša uporabo agresivnih čustev. Kar je pa pri jecljanju najbolj pomembno, zaradi tega, ker jecljanje ima funkcijo, da osebi odvzame agresivno moč govora. Se pravi, da s svojim govorom, svojim besedam, svojim glasom ne more agresivno vplivati, se pravi, govorimo z jezo, veseljem, ljubeznijo. To so sintropična agresivna čustva, katerih namen je, da združujejo in izboljšujejo odnos. Potem imate pa seveda tudi entropična agresivna čustva, to so v prvi fazi so to bes in protest, s katerim poskušamo opozoriti na to, da nas nekaj moti, ovira, ogroža ali omejuje, pa tega ne moramo urediti, kljub temu, da uporabljamo sintropična agresivna čustva. Potem gremo na eno inštanco višji in uporabljamo bes in prezir, protest, zato da bi dali jasno vedeti, da nas to vedno bolj moti, ovira, ogroža in omejuje, in da naj se to spremeni, da ne morete več tako naprej. Zdaj, če se okolica temu sledi temu, sprejme to, vam da primeren pomen in veljavo in težo, potem greste iz entropičnih agresivnih čustev prve stopnje ven in greste nazaj na
da ste v redu, ker čutite, da ste pomembni, da imate vpliv, da vas spoštujejo in upoštevajo. In potem uporabljate spet, ste ali v parasimpatičnem stanju ali pa greste v sintropična agresivna čustva. Če pa tudi entropična čustva, agresivna čustva prve stopnje ne pomagajo, pa gremo pa na drugo stopnjo agresivnih entropičnih čustev, to so pa bes, gnev, gnus, prezir in maščevanje. Ta čustva imajo pa že namen, da prekinemo odnos, ker se v njem počutimo nemočne, nepomembne, nespoštovane, nerazumljene in moramo iti stran, ta odnos uničiti, prekiniti in ga nadomestiti z drugim boljšim. Zdaj, pomemben kanal za izražanje tako sintropičnih kot entropičnih agresivnih čustev je seveda tudi govor. In če oseba ne sme povedati in z agresivnimi, tako sintropičnimi kot entropičnimi čustvi, dati vedeti, da se s tem ne strinja, da to ni v redu, da tako to ne gre več naprej, potem z jeclanjem zmanjša učinkovitost uporabe agresivnih čustev in seveda s tem izgubi moč in ostane nemočna ter ne more toliko dobro urejevati tisto, kar jo moti, ovira, ogroža in omejuje, hkrati pa s tem zaščiti okolico pred svojo agresijo, zato da se nič ne spremeni ali pa da se ne spremeni dovolj, hkrati pa seveda to, da se nič ne spremeni in da se ne spremeni dovolj, še naprej moti, ovira, ogroža in omejuje, kar pa jeclanje samo še ali povečuje ali ga pa ohranja na določeni ravni. In glavni razlog za jeclanje je ta potlačena, zadržana ali popačena jeza in tudi, če boste poslušali osebo, ki jecla, boste slišali, da govori agresivno, napadalno, samo da s tem nič ne pove oziroma da ga ne moramo vzeti resno in ne prepoznamo ta pravih čustev, ki jih ima noter vse in zaradi tega tudi ni pravega efekta, nima pravega vpliva. Podobno je velja tudi za škiljenje, s tem sem že govoril, da pač pri škiljenju je podoben vpliv oziroma vzpostavimo neučinkovito uporabo vida, se pravi izražanje čustev skozi oči, še posebej agresivnih čustev, da nekoga jezno, besno ali s prezirom pogledamo, da tega ta oseba ne opazi, še posebej, če to nas starš, pa škilimo in pri škiljenju pride do neučinkovite uporabe agresivnih čustev skozi vid. Pri jeclanju je pa ista stvar, samo skozi verbalno izražanje, skozi glas, skozi besede. Zato tudi seveda bolj, ko je oseba, ki jecla, vznemirjena, bolj močno jecla in skozi dvig čustvene zrelosti in izboljševanje uporabe agresivnih čustev, kar je tudi namen sploh spletnih programov AIQ metode, ker učiti se uporabljati agresivna čustva se ne da kar tako v 5 minutah naučiti, ampak potrebujete več prakse, več dni, več izkušenj, da z agresivno energijo ne naredite še več škode kot prej. Pride do tega, da je oseba vedno bolj učinkovita v urejevanju problemov, zaradi tega je bolj sproščena in ker je bolj sproščena, se zmanjša napetost mišic grla, vratu, čeljusti, tudi jezika, ramen, zgornjega dela trupa, spravo prsnega koša in trupa na splošno, kar pa seveda zraven potegne tudi, da se njeno dihanje izboljša, da je dihanje bolj pravilno. In seveda je razlog za zmanjševanje jeclanja in bolj pravilno dihanje isti in to je višja čustvena zrelost in višja učinkovitost uporabe agresivnih čustev, ki zmanjšuje problem pri govoru, ker si oseba vedno bolj zna in upa jasno povedati, kaj jo moti, ovira, ogroža ali omejuje, kaj si želi, kaj potrebuje in potem tudi vedno bolj pogosto to doseže in bolj, ko smo učinkoviti v tem, bolj smo umirjeni in bolj, ko smo umirjeni, bolj imamo sproščeno telo in bolj, ko imamo sproščeno telo, manjša je verjetnost, da bomo jeclali in nepravilno dihali.